Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v osrednji informativni oddaji na Nova24 TV. Ob širši javni razpravi, ki se je odvila ob vprašanju spoštovanja odločbe Ustavnega sodišča o odpravi diskriminacije staršev otrok na zasebnih osnovnih šolah in številnih inicijativah, ki so se že oblikovale, so se na zasebnih osnovnih šolah odločili prispevati svoj delež k tej razpravi. Na osnovni šoli Alojzija Šuštarja so danes predstavili zbornik, ki med drugim vključuje kritično osvetlitev odločbe Ustavnega sodišča in opozarjanje nekatere nenatančnosti, ki so se pojavile v javni razpravi. Debato o zasebnih in javnih šolah je spodbudila odločba Ustavnega sodišča, ki je določila, da morajo biti vsi javno veljavni zasebni osnovnošolski programi financirani 100% in ne 85%, kot je bila to praksa do sedaj. Kljub temu, da je rok potekel že januarja, pa Cerarjeva vlada tega še ni spremenila z izgovorom, da potrebujejo več časa za premislek. No, da je stvar v bistvu popolnoma enostavna, pa lahko pojasni pravnik Miha Skubic. Če bi bilo za mojo hčer za pouk matematike v javni šoli namenjeno 100 evrov javnega denarja, mora biti za pouk matematike moje hčere v zasebni šoli prav tako namenjeno 100 evrov in ne le 85. To je poenostavljena ponazoritev sporočila Ustavnega sodišča. No, prav potek javne debate pa je razlog, da so danes na Zavodu svetega Stanislava predstavili zbornik, ki predstavlja vidik zasebnega šolstva v tej debati. No, bolj kot za to pa gre za odgovor na zbornik, komu je na poti kakovostno javno šolstvo, ki ga je pred časom izdal Sindikat vzgoje in izobraževanja. Na današnji predstavitvi so predstavili, zakaj je zasebno šolstvo nujno za skupno dobro. Absolutno za kakovostno šolo, ki je dostopna vsem otrokom iz vseh družin, ne glede na to, ali se izvaja v javni ali v zasebni šoli. Ravno omejevanje financiranja zasebnih šol vodi v elitizem. Vodi v to, da so zasebne šole potem lahko dostopne samo tistim, ki imajo dovolj sredstev za takšno specifično izobraževanje. Državne šole v občinah oziroma teh širših, recimo, regijah, kjer je več neodvisnih šol, so bile boljše od državnih šol brez konkurence, če tako rečemo. Torej, konkurenca na nek način je dvignila nivo šolstva. Svet za sovražni govor, produkt Mirovnega inštituta, ki so ga financirali norveški skladi, se je spet spravil na drugače misleče. Kot vedno je svet kot sovražni govor opredelil izjave vseh, ki se ne strinjajo z ideologijo feminizma, ideologijo spola ali ideologijo progresivizma. Spravili so se tudi na našega kolumnista, psihoanalitika Romana Vodeba, ki je z nami prek Skypa. Pozdravljeni. Lep pozdrav. Svet za odziv na sovražni govor in diskriminatorni govor se vas je ponovno lotil. Zakaj menite, da jim gre tako v nos vaša kritična misel? Moja kritična misel je zelo konsistentna. Ima rep in glavo in ima trdne temelje. In če se ta teorija, psihoanalitična, freudovska, prime v družbi, se sesuje vse, kar feminizem gradi in se prepoznava kot sadove feminizma. Jaz s tem sadovom rečem gnilobe feminizma. Spola sta različna in na patologiji feministk se gradi ta ideologija, ki je na nek način, tako kot sem poudaril v kolumni, smrtonosna za družbo. Če mi ne bomo ustoličili različnosti spolov v družini in posledično v družbi, se nam bo sesul svet oziroma civilizacijski kolaps bo sledil. In to po eni logiki, ki je malce bolj zakomplicirana in pač nimamo časa vsega povedati. Ne? Tako da jaz opravljam moralno poslanstvo, napovedano sem bil pač prepoznan zopet, že drugič, kot sovražno govoreč ali pa da delam diskriminacije. Ne vedo pa, da je pravica do različnosti, ustavna pravica in biti različen je človekova pravica in tega se v tem že drugem svetu za odkrivanje sovražnega, ne vem kakšnega govora, sploh ne zavedajo. Tako da jaz delam moralno poslanstvo in v bistvu sploh ne trpim, če se tlele neki povzpetniki ali pa vaški posebneži spravljajo name. Kako pa vi ocenjujete delovanje sveta za sovražni govor, pa tudi njegovo sestavo? Ne nazadnje tudi sami člani sveta pogosto uporabljajo sovražni govor. Ja, lejte, ve se, da so to levičari, pa recimo jaz sem zdaj pa kritičen do teh
kako naj rečem, celo mojih levičarjev. Jaz se deklariram, da sem bolj levičarsko razmišljajoč, čeprav znam v osnovi biti pa zelo konzervativen. Ne? In ta srenja nekih kvazi intelektualcev sebe izpostavlja kot nekakšne razsodnike, gospodarje, vednosti, ki odločajo in imajo zadnjo besedo in imajo družbeno zaledje v enem FDV, v Mirovnem inštitutu. To je vse ideološki konstrukt te feministično-legebitrovske ideologije in to je zelo neresen svet. Ne? To, če sami sebe ne prepoznavajo kot popolnoma spodletele, jih bodo slej ko prej prepoznali levičarski politiki, tisti, ki nimajo popolnoma opranih možganov. To je, kar se grejo, je absurd. To je v bistvu groteska, to je smešno. Eden od članov sveta, literat Andrej Rozman Roza, si vas je nedavno grdo privoščil eni od svojih uprizoritev na Rogli, kjer so potekali študijski dnevi Slovenske krovne zveze za psihoterapijo, pa nikomor nič. Če pa vi odprete usta, pa je kar naenkrat vse sovražni govor. Ja, to je ta monopol, ko so tako neumni, tako brez glavo na vse vprek kritizirajo, da svojih oslovskih ušes sploh ne vidijo, svojega IA sploh ne uslišijo. In ta Rozman ali pa Groza ne, je bil res grozljiv na tistem odru. Jaz sem se sicer satirično smejal, ne, ker tudi jaz imam neke odrske satire, tudi jaz tam nekoga napičim. Ne. Samo argument, zakaj me pa on napičil, je bil pa brez repa in glave. Ne. In potem vidim, da je član strokovnega tega, kaj že, sveta za odziv na sovražni govor, na tej Rogli, psihoterapevtski Rogli, se je dogajalo eno enoumje. Tam je bila tudi neka feministka, Nina Perger, ki je tudi članica tega sveta. Tam so skozi stroko prali možgane. In če se v družbi ne vzpostavi neka kritična misel, ki bo pokazala, da enoumje nikamor ne vodi, potem bo vse hudič vzel. In moja moralna dolžnost je pač, da se izpostavim, te ekscese pa že doživljam 20 leti, tako da me niti ne prizadane, če tam nek zabavljač, ne, ta Groza Rozmanova, ne, tam po meni pluva, ne, mislim, smešno. Kako pa sploh zdržite vse te pritiske feminističnih, legebitrovskih in promigrantskih lobijev, ki so na koncu koncev isti ljudje? Ja, udarci me niso strli. Jaz sem plačal ceno več kot 15 let nazaj. Jaz sem se odrekel doktoratu, zato da kritično in svobodno mislim. Če se narodu odvzame svoboda govora, če se kritično misleče zatučka in to dela ta levi lobi z vsemi nacionalnimi mediji, potem se temu narodu slabo piše. In moralna dolžnost tisti, ki drugače mislimo, je, da spregovorimo. In to tam, kjer nam pustijo govoriti, pisati. Jaz recimo imam klauzulo, jaz v nacionalne medije ne smem. Ker če mene narod zapopade, potem se bo ta ideologija feminizma in teh pajdašev, legebitrovcev, sesula. Tako da vsak mora reči bobo bob in jaz to počnem in ni mi žal. Posledice, ki jih pa imam, so pa kar, bom rekel, utrjen sem, imam debelo kožo, tako da ne moram nič zgubiti, ker sem že vse izgubil. Ampak svobodne kritične misli pa nisem izgubil. Gospod Vodeb, najlepša hvala. Hvala, ker ste me poslušali. Referendum o izstopu Velike Britanije iz Evropske unije je vse bliže, Evropa pa vsak dan bolj na trnih. Ukolikor se Britanci odločijo za izstop iz Evropske unije, bi to po mnenju evropske poslanke Romane Tomc hudo streslo Evropo. To bi bil znak, da Evropska unija potrebuje preobrazbo, je pojasnila na današnji okrogli mizi v Ljubljani. Ljubljani so svoje stališča o prihajajočem referendumu v Veliki Britaniji predstavili evropski poslanci Romana Tomc, Tanja Fajon in Franc Bogovič ter direktor Evrope misli Dragan Barbutovski. Tomčeva je upozorila, da si nihče ne želi izstopa Britancev iz Evropske unije. Prepričana je, da Evropska unija v nobenem primeru ne more ostati takšna, kot je bila doslej. Obstali smo nekje in zdaj je čas, da pač naredimo korak naprej. Ampak v zvezi z britanskim referendumom pa očitno, ne, tudi ta naša razprava, ki jo imamo tukaj, kaže, pa tudi sicer, ne, da bi bilo res najbolje, ne,
tudi za voljo čim manj težav, ki bi jih s tem imeli, da Velika Britanija kar ostane v Evropski uniji, ne zaradi gospodarskih zadev, ne zaradi ničesar drugega, ampak zato, ker preprosto bo to povzročilo najmanj težav, ker mi ne vemo, kaj bomo potem naredili. Ne. Izida referenduma, od katerega nas loči manj kot 2 tedna, si udeleženci niso upali točno napovedati. So pa enotni, da bi bilo za vse najbolje, da do Brexita ne pride. Jaz mislim, da bodo na koncu prevladal pragmatizem. Angleži so, ali pa Britanci so pragmatični ljudje in bodo na koncu pravzaprav bodo prevagale te neke retorika, ta mogoče neka čustva v primerjavi z neko varnostjo, v neke organizacije, ki jo poznajo. Ne? Ne bi želela napovedovati, ker mislim, da so to v tem trenutku čiste špekulacije. Lahko se obrne tako ali drugače. V pozitivn, se pravi to, kar si večina Evropejcev želi, da bo to tudi večina Britancev naredil, se pravi, da ostanejo v okviru Evropske unije. Si jaz želim verjeti bolj optimistično, da bodo Britanci se odločili za to, da ostanejo del naše Evropske unije in nam bodo 23. junija poslali eno spodbudno informacijo. Zbrani so se spraševali tudi o prihodnosti Slovenije. Kot je pojasnila Tomčeva, bo na pozicijo naše države v Evropski uniji vplivalo to, kam nas bodo uvrstili drugi. Uvrstili nas bodo pa na podlagi tega, koliko smo uspešni. In če bomo zelo uspešni, bomo pač s tistimi, ki to uspešnost delijo. Če pa ne bomo uspešni, potem nas pa, verjemte, ne bodo spustili zraven, ker nas nimajo za kaj rabiti. In mogoče bi se mi morali malo nehati ukvarjati z drugimi in narediti domače naloge. Vsi prisotni so se strinjali, da Evropa po 23. juniju ne bo več enaka. Poslanka Tanja Fajon je prepričana, da bo Velika Britanija v primeru Brexita utrpela večjo gospodarsko škodo kot sama Evropska unija. Po njenem bi izstop Britancev lahko povzročil, da bi še ostale države začele razmišljati o takšnih možnostih. Letos obeležujemo 25-letnico državnosti. 25. junija 1991 sta bili v tedani slovenski skupščini sprejeti deklaracija o neodvisnosti Slovenije in temeljna ustavna listina o samostojnosti in neodvisnosti Slovenije. Za ta dogodek je bil ustanovljen organizacijski odbor, ki je pripravil izhodišče za izvedbo ljudskega slavja ob dnevu državnosti, ki so ga poimenovali Za mojo Slovenijo. Ljudsko slavje bo v soboto 25. junija ob 20.30 uri na Trgu Republike v Ljubljani. Več o pripravah na slavje pa nam bo povedal gost, profesor dr. Janez Juhant. Pozdravljeni. Lep pozdrav. Kako to, da v 25 letih še vedno nismo sposobni narediti enotne proslave? Mislim, da moram nekoliko popraviti, ki pravzaprav bo veliko proslav ob tej 25-letnici. Ena izmed njih je recimo tudi državna proslava, ki je vedno pač proslava države. Druge so pa seveda proslave, ki jih pač organizira različna gibanja, društva, stranke in tako dalje. In ena izmed teh je tudi v naši organizaciji, ki je nekako organizacija civilne družbe in menimo, da je v svobodni državi pač vsakomu dano, da proslavlja. Še posebej je pa seveda za nas pomembno, da bo proslava na Trgu Republike, kjer je bila prva razglašena naša samostojna država in da bo to tudi na sam dan, ko se je ta ustanovitev slovenske države dogajala. In s tem hočemo pravzaprav na nek način izpostaviti pomen dneva državnosti, pomen kraja in pa seveda tudi pomena te državne proslave Za mojo Slovenijo, kako smo jo poimenovali. V čem pa vidite morebitni problem letošnje državne proslave? Ne vem, kako bo potekala državna proslava. Mogoče je en izmed problemov, da bo ta proslava na kongresnem trgu, kako je rečeno, ali znano doslej. Mislim pa, da bi morala vsaka proslava, naj si bo to od države pa še posebej, izhajati iz teh temeljnih izhodišč, katera so bila postavljena ob razglasitvi samostojne Slovenije in da bi morala pravzaprav tudi odražati nekako tisto voljo slovenskega naroda, da se odloči za samostojnost.
samostojno državo in da pravzaprav tudi na nek način povzame celotna hrepenenja zgodovine slovenskega naroda od Majerja Zilskega 1848 naprej pa do današnjih časov in nekako tudi izraziti to veselje in polnost, da imamo svojo državo in da jo hočemo tudi temu primerno obeležiti s proslavo. Kako pa bo potekala vaša proslava in kdo bodo gostje? Naša proslava pravzaprav se imenuje Za mojo Slovenijo, je na nek način ljudski shod, če tako rečem, in smo se namenili predvsem, da bi izrazili svoje veselje, da bi izrazili tudi nekako upanje mladim za to državo in s tem seveda tudi na nek način ponavzočili tisto veselje, ki smo ga doživljali takrat, ko smo bili ob razglasitvi samostojne Slovenije in je bilo pravzaprav vzdušje po vsej Sloveniji veliko in tudi globoko in mislim, da je to treba obnavljati. Seveda govorniki bodo predvsem tisti, ki so takrat tudi pripomogli k tej samostojni državi, to sta gospod Oman, gospod Janša in gospod Peterle. Upam, da se nam bodo pridružili tudi mnogi drugi, ki bodo s svojo prireditvijo poskušali čim bolj izraziti ljudsko voljo, da smo veseli, ker imamo svojo državo in da hočemo to tudi proslaviti. V čem pa bo glavna razlika med vašo in državno proslavo? Mislim, da to ni nobene razlike, to je samo neka dopolnitev, ker take prireditve bodo. Mi bomo imeli recimo združenje ob Lipi sprave, imamo v sredo 15. Na Žalah komemoracijo, ker se spominjamo vseh žrtev vojne in revolucije in vseh žrtev za samostojno Slovenijo. Potem bo 23. Slovenija v svetu imela tudi koncert v Filharmoniji, kjer bo tudi nekako obeležen. Se pravi, vsi ti dogodki in še mnogi drugi, ki bodo po različnih krajih Slovenije, izražajo naše veselje in naše upanje, da bo ta država res tudi država prihodnosti za mlade. Gospod Juhant, najlepša hvala. Hvala tudi vam. Sledi pa še pregled preostalih dogodkov doma in po svetu. Slovenija kot članica Evropske unije je dolžna svoj pravni red uskladiti s pravom Evropske unije, toda predpisi, ki urejajo poslovanje javnih zdravstvenih zavodov ter financiranje njihovih storitev, se v 24 letih v ničemer niso spremenili. Zato so pri strokovnem svetu SDS pripravili predloge za zdravstveno reformo. Nesposobnost sedanjega vodstva Ministrstva za zdravje in nepripravljenost za vsebinske spremembe se kažeta v krizi vodenja večjih zdravstvenih ustanov v nerazumno dolgih čakalnih dobah in njihovem neprestanem podaljševanju. Ministrstvo nima ustreznih odgovorov za reformo zdravstva z vidika uskladitve z evropskim pravnim redom in uveljavitve evropske direktive o čezmejnem pretoku storitev. Slovenija kot članica OECD izkazuje v letnih poročilih čedalje slabše rezultate na področju kakovosti zdravstvenega varstva državljanov. Očitno se država ne obremenjuje, da hodijo državljani po zdravje kar čez mejo. Čeprav vsi prispevamo sredstva za zdravstvo, država s tem denarjem ravna povsem neracionalno. Aleš Primc, predsednik pred kratkim ustanovljenega političnega gibanja za otroke in družine, ki se bo pred volitvami spremenilo v stranko, je pred Vrhovnim sodiščem Republike Slovenije v Ljubljani povedal, da so na dobri poti, da bo zakonska pobuda romala v državni zbor. Odbor 2014 je od ponedeljka zbral že 4000 podpisov. To vrstne pobude sicer potrebujejo 5000 podpisov, da pridejo v parlamentarno proceduro. Na kongresu FISA v Cancunu je padla odločitev, da bo Oberstdorf gostil svetovno prvenstvo v nordijskih disciplinah leta 2021. Planica, ki še nikoli ni gostila nordijskega svetovnega prvenstva, je že tretjič zapored ostala praznih rok. Tako je predsednik Mednarodne smučarske zveze Gianfranco Casper z odprtjem kuverte razžalostil ljudi, ki so si nordijsko svetovno prvenstvo prizadevali pripeljati v dolino pod Poncami. Je pa v planici uteha vse podatek, da bodo čez 4 leta gostili svetovno prvenstvo po letih leta 2020, veliko lepše pa bi bilo seveda, če bi leto pozneje na istem prizorišču še nordijsko svetovno prvenstvo, vendar na žalost delo in vložen trud spet nista bila poplačana.
Hrvaška politična situacija je čedalje bolj vroča. Kot kaže, bo v vrhu hrvaške vlade prišlo do zamenjave premijeja Tihomirja Oreškoviča. Po najnovejših informacijah je najverjetnejši kandidat stranke HDZ za novega mandatarja finančni minister Zdravko Marić. Šef HDZ Tomislav Karamarko pa je pristal na odhod iz vlade pod pogojem, če jo zapustita tudi Božo Petrov in premijer Tihomir Orešković. Karamarko je ocenil, da bi s tem manevrom najbolj osvežil celotno vodstvo vlade in bi se naredil nov korak v pravo smer. Republikanski kandidat Donald Trump je začel besedno vojno na socialnem omrežju Twitter. Clintonovo je večkrat zbodel na provokativen način, Hillary pa se očitno ni mogla zadržati in se je prvič odzvala na njegov zbadljiv tweet. Svetovala mu je, naj izbriše uporabniški profil. Njena poteza je spodbudila več kot 300 tisoč ljudi, da so delili njeno objavo. Prav tako pa so se ji poleg Trumpa oglasili tudi številni ljudje. Med njimi tudi predsednik republikanskega nacionalnega odbora, ki je očital, da ona najbolje ve, kako se pritisne tipka izbriši. S tem so ji pod nos vrgli afero o 33 tisoč izbrisanih sporočil elektronske pošte, za katero številni menijo, da bi jo morali podrobnogled vzeti preiskovalni organi. Clintonova naj bi namreč v času, ko je vodila State Department, uporabljala zasebni strežnik za elektronsko pošto in tako ogrozila varovane državne skrivnosti. S tem je Trump uradno odprl bitko s Hillary, ki jo bo nadaljeval v ponedeljek, ko bo imel svoj govor o zakoncih Clinton. Deževno sončno vreme ne popušča. Tako kot danes bodo tudi čez vikend občasne padavine in nevihte. Popoldan bo pretežno oblačno in večinoma suho. Več sonca bo na severovzhodu, pa tudi drugod se bo oblačnost od zahoda zmanjšala. Najvišje dnevne temperature bodo od 14 do 17 na Primorskem do 20 stopinj Celzija. Jutri bo sončno, zjutraj bo ponekod po nižinah kratkotrajna megla. Zapihal bo veter zahodnih smeri, zato bo več oblačnosti, predvsem v zahodnih hribovitih predelih. Najnižje jutranje temperature bodo od 2 do 7, ob morju okoli 9, najvišje dnevne od 17 do 21 stopinj Celzija. V torek bo sončno, v sredo bo delno jasno s spremenljivo oblačnostjo. Popoldne bodo krajevne plohe, pihal bo jugozahodni veter. Promet po slovenskih cestah sicer poteka mirno. Bodite pa pozorni, saj bodo od danes do nedelje na več cestah popolne zapore. Poteka namreč kolesarski maraton Franja. Zaradi kolesarskega maratona Franja bo ta vikend zaprtih več cest na območju tras tekmovanj. Obvoz bo za vsa vozila voden na relaciji Ljubljana, Črnuče, Trzin, Domžale in obratno. Zaprti bodo tudi vsi priključki na traso, Šmartinska cesta pa bo iz smeri Novih Jarš proti glavni železniški postaji normalno prevozna, medtem ko bo v smeri proti Novim Jaršam zapora že v križišču s Kajuhovo ulico in Jarško cesto. V nedeljo bo med 9 in 17 uro oviran promet na relaciji BTC Ljubljana, Vrhnika, Godovič, Idrija, Cerkno, Kladje, Gorenja vas, Škofja Loka, Zbilje, Vodice, Tacen, BTC Ljubljana, med 11 in 13 uro pa tudi na relaciji Dolgi most, Dobrova, Horjul, Vrzdenec, Suhi dol in Gorenja vas. Z 18. junijem je načrtovan začetek večje obnove ljubljanske severne obvoznice. Dela bodo izvajali predvidoma do druge polovice septembra. Za konec pa si poglejmo še, kako nekateri v Veliki Britaniji referenduma o izhodu iz Evropske unije ne jemljajo tako zelo resno. V mali britanski pivovarni so se namreč odločili, da bodo rezultat referenduma napovedali kar s pivom. V mali britanski pivovarni Little Welly iz Yorkshira so se domislili iznajdljivega načina, kako pri ljudeh preveriti, ali želijo ostati v Evropski uniji ali ne. Proizvedli so tri nove vrste piv, vsako od njih pa je naslovljeno z ostati, iti ali ne vem, glede na to, ali si želijo ostati v Evropski uniji, ali želijo ven, ali pa preprosto ne vedo, kako bi se odločili. Tako bodo preko popitega piva poskušali napovedati rezultat referenduma o tako imenovanem Brexit.
Dali smo veliko več piva z naslovom Ostati kot z naslovom Iti. Piva Ostati nam je skoraj zmanjkalo. Prodali smo tudi veliko piva Iti, ampak pivo za Evropsko unijo je veliko bolj popularno. Obiskovalce in pivce lastniki pivovarne naprošajo, da ob naročanju piva pomislijo na svojo odločitev na referendumu o izhodu Britanije iz Evropske unije 23. junija in izberejo pivo, ki poudarja njihovo odločitev. Piva imajo različne okuse. Tisti, ki pa so jih že poskusili, pravijo, da je pivo izhoda iz Evropske unije precej grenko. Jaz imam pivo Iti, ker menim, da Evropska komisija, ki ni demokratično izvoljena, ne sme ukazovati Britancem. Moram pa reči, da je pivo odhoda iz EU precej grenko. Na odločitev Britancev bomo morali počakati še nekaj dni. Lepo pa je videti, da nekateri v resni politični situaciji znajo razbiti resnobo, ki oklepa britansko javnost glede tega vprašanja. To je bilo zaenkrat vse, spremljajte nas še naprej na našem portalu nova24tv.si. Vljudno pa vas vabimo, da si ogledate večerno oddajo Tema dneva ob 19.30 z voditeljico Vesno Vilčnik. Z gostoma Goranom Novkovičem iz Gospodarske zbornice in predsednikom Obrtno-podjetniške zbornice Brankom Mehom se bo pogovarjala o mali davčni zakonodaji in zahtevah obrti in podjetništva. Hvala za pozornost in nasvidenje.